with a big bang. Zdravljeni v novi oddaji Petkov Ekstrem. Tako je, vidiš, bravo. Dobro sva vadila. Zdaj sva dva dni. To je bilo najboljše. Ja, dva dni sva študirala koreografijo. Skup sva zneč. Ja. To je. Tako to je, ja. Ja. Povej, Matic, kakšna bo današnja oddaja? Spet imam jaz. To bomo začeli. Za vse sem sam, bodele. Za vse sem sam, ja. Mislim, sej že ti povedal, ne vem, za treba, jaz sem sam ponovil. Ja. Dobro se no, zavedaš, ne, to je fajn. Ne, nisi za... Jaz sem za to, da rečem, da si ti za vse sam. Ok. Tako da. Ja. Ok. Ja, povej. Tako bo, naslov bo Vesoljski koledar. Si že kdaj, si najbrž si že kdaj videl, ampak gledaj, okay, če bi stisnil vesolje na en let, ja, zemlji na leto, kaj bi se, v bistvu, kako bi se razvijalo, kdaj bi zvezde nastale, kdaj bi bilo to, kdaj bi bilo tisto. Ja, ok. No, pa sem še jaz to naredil. Ok. Tako da. Starlog 326. Tako. Veški sketo. Ja, ziher je iz Star Treka. V glavnem, ja. Se pravi, zgodovino vesolja okay stisnemo na 365 dni. Okay. In približen en mesec je približen 1 milijarda. Okay. En dan je približen 40 milijonov. S te bomo pa videli. V glavnem. Ja, vem, da se najverjetneje v zadnjem dnevu vse zgodi. Dost. Kar mi poznamo. Ja. Okay. Daj sem pa spojlil. Ja. Joj. Tako je bilo. Najprej prvih 5 dni, ali pa še malo več, je bila tema. Ja. Pač. 200 milijonov let je, se nikaj preveč dogajal. Pol bi pa rekel, da je 10. januarja prve zvezde nastanejo. In 13. januarja nastanejo prve že mehne galaksije. 15. tretga, se pravi 15. marca, bi naša mlečna cesta nastala. Že? Tako da je že kar stara. Ok. Ali pa mlada. Se pravi, v februarju se ni nič dogajalo. V februarju se nikaj dosti dogajalo. Tiste neke galaksije so nastajale. Ja. Ampak ne tista, te glavna. Naša. Zato je februar ima samo 29 dni. Tako, ker so rekli, da imamo malo hitrej. Ja, tako. No, tako. V bistvu posle pa spet dolg ni nič dogajalo. Galaksije pa zvezde pa tako naprej. Zato, ker gremo že na mesec, na 8. mesec. Že na ki pa je 26. maj, 13. maj. Nisem znal zračunati. Kaj je bilo? Ja. Ja. V glavnem 31.8., zaprav konc tega meseca, okay, sonce nastane. 31. Oh. Zdaj niso v rojsten dan. A, točen. Ja? Ja. On je sonce. Odlično. To mu zdaj lahko govorimo. Ja. Ti si moj sonček. Ja. Fak je, yeah. Ono, zelo jaz ten dan, kaj nikoli ne štimo. So nam nič zmotili. Se je to. No, se pravi, ko nastane sonce, se pa začenja tudi pol počas zemlja razvijati in tako naprej. In se pravi, med 31. pa 21. 31. 8. pa 21. 9. takrat enkrat zemlja nastane. Okay. Zato, ker že 21.9. enoceličari nastanejo. Oh. Prav, da načeloma življenje obstaja že od septembra. Od konca septembra. Okay. 9.11. smo že v novembru, pa šele večceličari nastanejo. Prav, toliko cajta so bili sam enoceličari. Oh, pol so pa šele nastali. Sam, vidiš, koliko cajta dejansko rab... Evolucija, da se neki, da dejansko en mutera, ja, da je... Pa da jo preživi, pa da najde šenga, ki je muteril. Ja. Ampak v glavnem, ja, več celičari se pravi, da se nekako odzivajo na svetlobo, da se lahko raznožujejo in da lahko jejo, ne? Tak je, no, več celičari. Ja. Se pravi, da je že neki od njih. Ja, da je pač ni sam. No, zdaj bomo pa že na december. 17. decembra naj bi tik-tak,
prišel, to je prva žival, ki je prišla na kopno. Ja? Zaprav 17. decembra šele prva žival pride na kopno. Zakaj pa pride prva žival na kopno? Ki je bilo očitno dolg čas v morju. Pa nekaj ni pa malo vam pogledati. Ne, jaz sem mislil pač to iz znanstvenega vidika. Ja, zakaj gre? Zarad... Povej. Zarad lune, ki je bila, ker je delala... Plime posege, pa tudi po nasreč, pol na kopnem, da bi zaspala v vod, pa se je pa zbudila na kopnem, to tako, hočeš reči. Ne, pač to je dejansko teorija, da zakaj smo mi lahko spoh prišli na kopno zaradi lune, zaradi tega, ker je bilo plima oseka in ker je bila oseka, je pač tam ostala in pač pol je mogla se tam začeti premikati in je pol ostala na zemlji. Kaj drugače, če ne bi bilo lune, ne bi bilo plime vseke ja. In bi bila skos v vodi. In pač spoh ne no, bi sej, nikoli... Pol očitno se je po nesreč. Ja, po nesreč, ja. Aha. Najbrž, mogoče. Ben ni bil tako živ, da to lahko ja, posnem. Ampak pač to so neke pač... Teorije. Ja. Teorije. Bač no. Dober, s njemu je. Čak Norris je posnel. Ampak, recimo, ja. On ima te posnetke. Tam ben mu nišen ga rekel, zato pa pač jih ni pokazal. Ja. Se pravi, ja... V tem nekega 20. decembra dinozauri, ta prvi, tisti prvi dinozauri začnejo obstajati. Kjerega decembra? 20. Ojoj. Ja. Ker šele 24. decembra Pangea se začne narazen lest. Ojoj. Pangea je en otok. Mislim pač ena celina. Ki so bile vse celine ne. Skupi. Tako, tako. In pol se, od tega. Ja. No, 25, šele... 25, 24. Ja. 25, 12. Kaj pa je bilo pol takrat do, od septembra do decembra? Je bilo pa kva? Ja, sej... Pangea. Sej Pangea je ta zadnja od teh, ki so bile skupi. Ja. Ne? Sej je bilo več teh ja, celin, ki so bile narazen pa pol skupi. Ne? Ja. Ja. Pangea je ta zadnja od tega, ker zdaj poznam. Ok, ja. No, 25. decembra. Za božič. Ja, se drevesa pojavijo. Prva drevesa. 26. decembra se prvi sesavci razvijajo. Uh-huh. 27. decembra so prve ptice nastale. Ok. Ja. 28. decembra... Šele 28. decembra prva roža zacveti. Roža je bila kasnej kot drevo. Ja. Ok, to nisem vedel. Ja. Ja. 29. decembra tiranozaver obstaja. Ok, li hotel sem te prašati, kdaj bojo umrli ja. Dinozauri. Umrejo naslednji dan, 30. decembra. Dinozauri umrejo, ker jih komet potolče. No, zdaj pa pridemo na 31. Ja. Demo pa še malo bolj v podrobnosti še. 31. decembra pa koliko? Se pravi, 31. december ob 21. uri in 25 minut se prvi homo erectus postavil do noge. Ob 21. uri. Ja. 45 sekund. Ja. Oziroma minut, 21. uri in, 25, in 45 minut ledena doba. Ob 23. uri in 52 nastane homo sapiens. Koliko 23. pa 52? Pa 52. Se pravi, 8 minut pred polnočjo šli nastanem. Kaj smo mi zdaj. Se pravi, nastanejo mi. Nastane ja. Sapiens. Wow, bravo, nastanejo mi. 8 minut smo nastavili. Ja. Se pravi, 23. uri in 56. 4 minute pred polnočjo. So šele homo sapiens začne migrirati. Šele iz Afrike začne ven hoditi. Ena in... se pravi... Ja, 23 in 59 prve jamske slike nastanejo. Zdaj pa tako. 20 sekund pred polnočjo so prve naselbine. 14 sekund pred polnočjo so prvi zapisi. Se pravi... Vsa zgodovina, ki jo poznamo, je v zadnjih 14 sekundah nastala. Mislim, zapisana. Ja, ja, ja. Ja, ja. 7 sekund pred polnočjo se Mojzes rodi. 6 sekund pred polnočjo se Buda rodi. Jezus se rodi 5 sekund pred polnočjo. Mohamed se rodi 3 sekunde pred polnočjo.
1,2 sekundi pred polnočjo šele odkrijemo Ameriko. In šele neko eno sekundo pred polnočjo sodobna znanost nastane, ki omogoča, da smo vse to zvedeli. Tako da ja, ne bi človeško življenje ne bi, se pravi, nekih 80 let, ja, ne bi v nič cela 20 sekundi ne bi bilo. Konc. V trenutku, v takom trenutku, tok je, časa traja. Pa imamo se, koliko je 80 let velik, pač. Ja, v resnici nič. Ja, napram, koliko cajta že obstaja zemlja. Tako da ja, zelo, ne zemlja. Zelo, kako bi rekel, sprav eno sekundo pred polnočjo je znanost, nekaj pol sekunde pred polnočjo smo pa začeli, bi jaz rekel, izkoriščati zemljo do... Oziroma, do te mere, kaj, da gre vse v franže. Ja. In v pol sekunde smo mi naredili tak, tuk p, kaj, Ki pa se prej ni to dogajalo. Ja, kaj. No, dobro, sej so bile zadeve, ne, so tudi izumerali, ampak ne na tak način, kot zdaj. Ja. Zanimivo. Kam bo to šlo, če se ne bomo ostavili? To je največje vprašanje. Ja, mislim, a bomo pa novo, sej. Ja, sam to. Se pač, čakaj, enega sem enkrat, nekdo že rekel, da pač, če ne bomo šli na Mars ali pa nekam pač na neko drugo, na drug planet, pač bomo najverjetneje, ne bomo več, mislim pač, ne bomo dolgo preživeli, zaradi tega, ker pač nimamo rezervnega planeta, ker če bomo tega uničili. Ja. Mislim, tudi pač ni nujno, da ga bomo mi uničili, ne? Se lahko komet pade, ne? In nas uniči in pač nas ni več, če imamo samo en planet. Če si imaš pa pač na Mars pa na Zemljo, pa ne bo hkrati padal. Ne? Tako da, največ ne, nam se pa zgodi. Ja, sam to je pa že, ne, res. Ampak skoraj. Ja, kaj praviš? Ja, ful zanimiv, koliko v bistvu malo časa poznamo, mislim, koliko... Veliko se nam zdi, ne vem, odkar se je Jezus rodil, to je 2020 let, to je že tako 2020 let nazaj, koliko je to veliko, ne, ampak... Načenoma nekih 5 sekund. Ja, pač od kar je. Vesolskemu kalendarju, ja. Tako, nač, ja, res, bolano. Ja, no in s tem zaključujeva, koliko dolga je ta oddaja, smo te zdajle videli. Mislim, vi že veste, mi dva ne veva, ampak to je, to bi kar pršel pred, preden smo hopa sami vse bili. Ja. Tako da... Načeljnoma sva prehtela homo sapiens. Ja, tok časa, ki vi gledate to oddajo, v bistvu še ni bilo... ni bilo homo sapiens. Ja. Tako da, s to glupostjo zaključujeva današnjo oddajo. Ja. Lep petek, pa se vidimo, ko se... Zagledamo, ne? Adio! Pa dobro majico imaš. Hvala.